하나씩 먹게 하고. Jan Štof Gnilec se je tukaj rodil 1873. leta. Je hodil eno razredno šolo v Ajdovc, je bil 7 let star in se je samo eno leto trajalo. In je mama že takrat umrla. Mislim, tudi je mama umrla. Oziroma, ki je pa Janez hodil v šolo, tamle na koncu vasi, si v kapelci pa večkrat ustal pri Mariji. Že takrat je nekaj kazal, da bo iz njega, ne. Potem je pa oče se malo poročil, drugo dobil in je prišla mačeha k hiši. In te dva Janeza pa 4 leta mlajšega Karolina, ona ni mogla. In jih je oče dal pa kar v Novo mestu, ljudsko šolo, se še tisto dokončala in potem sta kar naprej delala pa tudi gimnazijo. Janez je bil zelo tak miren in skromen, je pomagal rad sošolcem, ampak je bil pa rad tudi sam. Pa je rad molil, v cerkvi hodil. Zastavala se tam pri Frančiškanih, pri Teti Ančki. No, tole gimnazijo maturo je naredil z odličnim uspehom. On ni imel težav, kam se bo pol odločil po šoli. Ne? Je že vedel, kam ga Bog kliče in je šel v bogoslovju, v Ljubljano, v seminišče. Leta 96. je imel pa novo mašo. En leto pred ga je škof nekako sprevidel, ker je bil toliko sposoben. Potem je šel pa prvi novo mašo je imel v Ajdovcu. In on je tisti dan prebil največ v molitvi, po novem maši. Potem je šel pa prvo leto, je šel eno leto, je šel v Idrijo za kaplana, tam so ga tudi tako zelo radi imeli. In potem čez eno leto pa spet pa v Vipavo. Tisti čas je pa že škof Jeglič razmišljal o zidavi te gimnazije v Šentvidu. In je že naprej predvidel, da bo rabil profesorje duhovnike. In je dal, jih je nekaj odprav, med njimi bi tudi Janez, ki so šli študirati na Dunaj. V 5 letih je študij končal, 1904 je prišel v Ljubljano, pa je eno leto šel še v Kranj kot profesor učevati. Potem je bila pa odprta ta, mislim, ta gimnazija, škofijska gimnazija, 1905. In je takrat ta Janez bil imenovan za profesorje in ravnatelje te gimnazije. Prevzel si je veliko breme nase, ni bilo ne učbenikov in vse je bilo, in profesorov ne tako vse je bil začetek. Ustrajil je na tem mestu 14 let, potem je šel pa, se je pa odločil, šel pa v misijonsko družbo k lazaristom. Tam je bil nekako 4 leta, takrat so pa že iskali škofa za v Makedonijo, za skopsko prizrensko škofijo. In je nunci predlagal papežu in papež je potrdil Janeza Gnidovca. 30. novembra 24. leta je bil v cerkvi srca Jezusovega na taboru posvečen v škofa. Nadel si je škofijsko geslo, vsem sem postal vse. Takoj drugi dan so odpotovali in še nekateri drugi z njim v Makedonijo. Tam je prišel na zelo da sem na zelo slab teren, ni bilo ne tega, ne unga, posebno ga je pomučilo to, ker ni bilo duhovnikov. In je kmal je šel v Ljubljano škofa prosit, če bi dal kakšnega duhovnika. In je takrat pa glih enomašnik bil, novomeščan Alojzij Turk, in je šel z njim. In začel je tudi
še do drugoti dobivo duhovnike, pa tudi začel je zidati semenišče. On je želel, da bi bili domači duhovniki v Makedoniji. In potem je pa zidati je začel semenišče, sirotišnico, pa veliko crkva je si zidal, ker je pa do oznarje tudi rabil. Je pa večkrat šel v Beograd do kralja, pa v Ameriko, v Rim, v Ljubljano tudi prišel večkrat, tudi tukaj v Žužemberk je bil, do prosit sredstva in tako je zmeraj nekako izhajal. Svojega, mislim, svojega narje pa on je pa vse sprut razdal revežem, je bil zelo skromen v hrani in obleki. Kadar je mu čas je šel v cirku, je molil, največ pa, če je pa te delal, tazga je pa vse staje. Veliko je prepotoval po tej širni škofiji, Makedoniji in Kosovu, in je včasih tudi kar omago na pot, je obležal, da se ga, nekaj je bil, da se ga prišla, se ga stražila dva policaja, in se je zbudil, se rekla, kaj dela, tu pa tudi se ne boji tistih raubarjev, kako bi rekel. Ampak je rekel, jaz se nič ne bojim, se nemam nič razga, me ne bodo nič vzeli. Težko je nosil tis kovček z mašnimi potrebščinami, tako da je bil ves izmučen. Obiskoval je tudi tele vojašnice in je jih je spovedoval za velike praznike. In posebno pa tele reveže je on sprejemal, ne glede kakšne verje je bil. In se ga tudi eni so ga pa tudi izkoriščevali, tako posod. No, ker se je toliko mujal in žrtvoval, za se je se po njegove moči po postopoma pojenjala. In je leta 1938 za Božič še opravil to svečanost tam. Potem je pred sponovom letje pa odločil se, je šel pa v Ljubljano in rekel, rad bi doma umrl. In 3. februarja 1939 je pa umrl v Ljubljano. In vi ste zdaj, kakšno?